Pozdrav vsem skupaj, moje ime je Mojca in danes vam bomo v bistvu predstavili novo gradnjo, ki se nahaja na Jurovski cesti v Lenartu. Zakaj je ta novo gradnja posebna oziroma drugačna od ostalih? Čisto na kratko, vsako stanovanje ima svojo ločeno etažno ogrevanje in ne boste verjeli, vsako stanovanje ima svojo lastno toplotno črpalko. Fasada je seveda toplotno izolirana in 22 cm debeline, potem pa imate tudi vsa okna troslojna in aluminijaste žaluzije. Mislim, da ni potrebno zgubljati več besed, tako da vas vabim, da si skupaj pogledamo ta stanovanja.